Nastajanje kamnov v ledvicah je, lahko rečemo, kar dolg proces. Praviloma se govorimo, da se v nekaj tednih nekaj zgodi, ampak običajno govorimo o mesecih ali letih. Je pa odvisno od posameznika in predvsem tisti, ki so že imeli kamne in jih ponovno tvorijo, te moramo biti na to posebej pozorni, še posebej pri tistih, kjer je nagnjenost k tvorjenju kamnov velika in kjer se ta ponovno pojav kamnov pojavlja zelo hitro. Praviloma govorimo o daljšem obdobju, da se to obdobje še bolj podaljša, oziroma da ne pride do prehitre ponovitve tvorjenja ledviških kamnov, ki je kar značilna, velja upoštevati nekaj preventivnih ukrepov, o čemer bom posebej govoril. Farmedika, vaš partner pri zdravju.